Živjo, lepo pozdravljeni, za vas smo danes en ta ključen izzivček, katero bomo delali moč, koordinacijo in tudi gibljivost. Moje ime je Tomaš, sem trener tukaj v Legionar Gymu in gremo v akcijo. Na hitrico prijam, začnemo. Cilj izziva je narediti 3 kroge, da zaključiš eno serijo in tako 3 serije. Na vsako serijo cirka 30 sekund pauze. In zdaj da vidimo, če zdržite 3 serije. Zadeva je taka super za kurt maščobe, za razgibati se, tako če daj nimate veliko časa. Ok, celotna zadeva bo izgledala tako. Spravo, začnemo v položaju globokega počepa. Prvo probite počas, da pogruntate sklop se gibe, pa pa kar malo naštudirate, pa gledajte lahko v akciju. Spravo, z počepa eno nogo stegnemo, zraven se opremo na stran in samo naredimo sklejco. Lahko se sklop sedemo, zadnji se na tla in pol še na drugo stran. Dobro. Potem je še počep. Iz počepa izpadni v eno stran, pa obskočeš izpadni v druge stran. Pazite, da imate širino ramen, drugače problem pa malo teže. Gremo na sredino, v zajčka, hop, medvedek. In zdaj z medvedka gremo v switche, kar pomeni, da diagonala je na tleh, druga diagonala je v spodi in čez. In ko se enkrat čisto obrneš, še ena. In bo tako trikrat na vsako stran. Tri in pol še drugo. Probite tudi cilj, da ste čim bolj sproščeni, da zadeva čim bolj preprosta. Zdaj smo naredili en krog in začnemo od začetka. Prav. Imamo tri kroge za eno serijo. In dobro. Tukaj je najlažje, da gledate zmer z nogo, katero naredite gib, od spodi pod drugo nogo. Tri in druga stran. To ni treba to hiteti, lahko malo pojačate tempo, če ne premalo. In še tretjič. Cilj je, da čim bolj povežete gibe med sabo, da bo res čim manj pauze. In dve. In tri. In še druga. In time. Prva runda končana. Zdaj imamo cirka 30 sekund pauze, pa gremo pa na še preostali del runde. Ok, se pravi, zdaj imamo pauzo, tako da samo mečken počivamo. Jaz bom pa malo ta čas razložil, kaj treba paziti. Dostkrat so težave pri teh obratih. Kaj je najlažji, da diagonalo dvigneš in noga zmer od spod. Od spod. Dostkrat se dela ple čez. Je ful težji, ful bolj zakompliciran in ful več energije porabimo. Najlažje samo od spodi in od spodi. Tukaj fajn razgibamo ramena, trup in kolke. Imamo še mečno pauze in gremo zdaj na drugo rundo, se pravi spet. Počep in gremo. Probamo kar malo dvigati tempo. Skoč vdihamo. Ena, dve, tri in druga stavlja. Dve, tri in gremo na začetka. Skoro vzdihati. Ena, dve, tri in zamenjaš. Probite čim bolj, kaj gledati pa eno točko, da se ne bo kaj preveč zvrtel. In še tretjič. Ajde, še malo. Stanite z mano, držite tempo. In zamenjamo. Ok, in pauza. Pa spet dobrih 30 sekund. Orang se nadihite, malo streste. Če vas kaj zapestja zabavajo, date lahko zapestja pod kolena in se kar usedete dol, ko jih malo razbremenimo. Pravimo se čim bolj nadihati. Imamo to še tretjo minuto. Par izpadnih, pa ne pozabiti, uširi ramen, da vas ne bo
zabavo ravnoteže. Imamo še 3 sekunde, napravimo in akcija. Ajde, tretja runda, stisneš. Probaš dvigati s tempo. Malo bojo noge zapekle. In zabiraš. Ajde, še dvakrat. Pri tej stranski strelci probite imeti zadnjico v zraku, če pa ne gre, če je težko, pa kar lahko se na tla usedete. Ajde, sam še druga smer. Stisnemo. In time. Bravo. Evo, to je današnji moj izziv. Cilj je, da čim bolj zadevo očinkovito naredite, se čim bolj zmatrate, se čim bolj sproščeni čez celotno zadevo, pa da vidimo, kako vam bo šlo. Tako da sporočite, ste naredili 3 runde, brez problema, če hoče, gete lahko tudi kakšno rundo več. Ajde, fajn bote, pa se vidimo. Čau, čau.